V prestolnici naj bi v naslednjem letu začel veljati nov cestni režim. Na najbolj obremenjenih ljubljanskih vpadnicah namreč nameravajo voznikom avtomobilov odzeti en vozni pas, ki naj bi služil za hitrejši prevoz potnikov LPP-ja. Z majevim repom namerava občina občutno dvigniti povprečno hitrost mestnih avtobusov, ki je zdaj 16 km na uro. Tako želijo redno uporabo javnega prevoza prepričati tretjino Ljubljančanov. Zdaj to počnele 13% občanov. Na severnem delu koridorja že teče od oktobra park and ride v Stožicah. Sicer za park and ride na Barju, to je na drugem koncu koridorja, pa pripravljamo dokumentacijo projektno. Kot so nam zatrdili na LPP-ju, so na projekt že pripravljeni. LPP se v bistvu posebej ne ga pripravlja na uvedbo rumenih pasov. Rumeni pasovi nam bo samo omogočili hitrejšo eksploatacijo, se pravi hitrejše potovanje avtobusov. S tem se bo avtomatično povečala naša kapaciteta pri sposobnostih prevoza potnikov. Z istim številom avtobusov bomo upravili več voženj, kar pomeni, da bomo ugodnejši za potnike, hitrejši bomo, potovanje bo bolj konkurenčno osebnemu prevozu. Uvedba rumenih pasov bo Ljubljančanom korenito spremenila vsakdanjo rutino, pravijo v projektni skupini Civitas Elan. Glede na izkušnje v primerljivih evropskih mestih predvidevajo, da bo prehod na novi režim dolgotrajen proces in v začetku velik šok za voznike avtomobilov. Katere negativne reakcije pri nekaterih. Ne. To je podobno kot v tujini, ne, ko so dejansko delali raziskave javnega mnenja pred uvedbo nekih radikalnih ukrepov in je večino javnega mnenja bila proti temu. Ne. Ker jasno, to spomeni spremembo v ritmih, vzorcih, mobilnosti. Kljub optimizmu projektantov se je izvedba projekta zapleta zaradi lastništva zemljišč na Barju, kjer namerava občina zgraditi parkirišča predvsem za tiste, ki se v Ljubljano pripeljejo svojim avtom in pot po mestu nadaljujejo z javnim prevozom. Uvedbo rumenih pasov podpira 40% in še nekaj več Ljubljančanov in to ne glede na to, kako bo ta implementacija vplivala na pretočnost avtomobilov. Predvsem pri pridobivanju dovoljenj, ne, različnih papirjev, različnih dokumentacij, ki je potrebna za implementacijo enega tega projekta, ki bo radikalno spremenil, ne, neko strukturo mobilnosti v Ljubljani. Ne. Zaradi teh težav se bo prvotni načrt zavlekal, a ne dlje kot do konca prihodnjega leta. Zatrjujejo na občini. Pravijo, da bo uspešnost projekta zmajal rep pogoj za podaljšanje avtobusnega rumenega pasu na druge mestne vpadnice, kot sta Celovška in Tržaška cesta.